Pozdravljeni! Tik pred rednim letnim dopustom, ki nas čaka naslednje 4 tedne, pa še 1000. Oddaja Utrip Ormoža. Gotovo, da gre za številko, na katero smo ormoški televizijci zelo ponosni. 1000. Oddaja namreč pomeni vsaj 6000 zabeleženih dogodkov od tod okrog, ki so na takšen ali drugačen način zaznamovali naša življenja v teh 27 letih v občinah Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž. Ampak življenje gre dalje. V tem času več ali manj razmišljamo o počitnicah oziroma dopustih. Počitnic se še najbolj veselijo šolarji, predvsem tisti, ki jim tekoče počitnice pomenijo prelomnico v življenju. Minulo sredo je tako v Beli dvorani Grajske pristave bila zaključna slovesnost za maturante programa predšolske vzgoje na Ormoški gimnaziji. Maturo je opravilo 19 maturantk in en maturant. Za prijetnejše vzdušje na zaključni slovesnosti so zapeli Kogovski dečki pod vodstvom profesorja Aleša Lubija. V nadaljevanju pa je zbrane maturantke in maturante ter njihove starše pozdravila ravnateljica Klavdija Zorjan Škorjanec, ki zadovoljstva ni skrivala. Poklicno maturo je namreč v prvo opravilo vseh 20 dijakov. Med drugim je ravnateljica nagovorila starše, kasneje pa k besedi povabila še župana občine Ormož, Danijela Vrnjaka. Vem, da ste izjemno, izjemno ponosne. Seveda je to lep dan, ste mi zunaj rekli, najlepši dan. Vaši otroci zaključujejo srednješolsko obdobje. Drage dijakinje in dijaki, dijak, predvsem zapomnite si pa besede vaše razredničarke in si to pesem nenehno berite. Pomembne so ocene, ampak so le ocene. Pomembno je, kakšni ljudje ste,
kam boste šli, kako boste delovali v svojem življenju in predvsem zapomnite si, pomemben je cilj in vztrajajte pri tem, kar ste si zadali. Bodite pogumni in seveda bodite tisti, ki krojite svoje življenje. Danes pa seveda hvala občini Ormož, gospodu županu, nenehno je z nami in moralna podpora in pa velika finančna podpora strani občine Ormož in seveda obeh občin Svetega Tomaža in pa Središča ob Dravi. Hvala, da vsako leto sprejmete naše maturante in predajam vam besedo. Dragi maturantje, spoštovani starše, profesorski zbor, ravnateljica, lepo pozdravljeni tudi v imenu občine Ormož. Ravnateljica je pričela z besedami, da je ponosna na vse dijake, dijaka in pa dijakinje, maturante. Mi smo ponosni na vse vas, ki danes tukaj sedite. Nenehno smo v tem štiriletnem obdobju skupaj dihali, marsikaj dali skozi, so bili prijetni, tudi manj prijetni časi, ampak verjamem, da če potegnemo črto, da smo danes vsi skupaj lahko zadovoljni, presrečni, ponosni ena na drugega, uspelo nam je neverjetnih štiriletno obdobje, uspel nam je neverjeten čas in danes sonce sveti na našo prelepo občino, danes sonce sveti tudi na vse vas, maturante, na vaš uspeh, ki ste ga dosegli. In še enkrat izrekam tudi v imenu ostalih dveh županov, vam iskrene čestitke, iskreno zahvalo. Moram reči, da ste vedno dihali tudi z takšnimi pa drugimi dejavnostmi lokalne skupnosti in na vse to smo seveda zelo ponosni in veliko zahvalo, velikim spoštovanjem to tudi vzamemo. Slovesnost je bila namenjena podelitvi maturitetnih spričeval. Vse maturante pa je nagradila tudi občina. Prijeli so knjigo Prleška duša avtorice Helene Srnec, nekdanje dijakinje Ormoške gimnazije in celoletno vstopnico za kopanje na Ormoškem bazenu. Kot je bilo povedano, je poklicno maturo opravilo vseh 20 dijakov, ki so bili tudi že peta generacija maturantov na predšolski vzgoji v Ormožu. Na gimnaziji Ormož je minulo šolsko leto bilo 12 maturantov splošnega gimnazijskega programa. Maturo so opravili vsi. Tudi zanje je župan Danijel Vrbnjak ponedeljek pripravil sprejem, kjer so jim podelili spričevala. Takšne slovesnosti so tako za maturante kot njihove starše in tudi profesorski zbor vedno prijetni dogodki, ki se jih velja spominjati, tudi potem, ko na življenje že vodi po drugih poteh. Tako so takšni sprejemi tudi kulturno obarvani, minulega so popestrile Urijele. Ne bili slične pomeni.
Zbrane je najprej pozdravila ravnateljica Klavdija Zorjan Škorjanec, ki je spregovorila o poteku priprav na maturo, vsem pa čestitala za uspeh. Potem je maturantom za uspešno upravljeno maturo čestital tudi župan Danijel Vrbnjak in jim seveda zaželel uspešno nadaljevanje študija. Skupaj z ravnateljico pa sta potem podelila tudi spričevala ter knjižno nagrado s celoletno vstopnico za bazen. Na gimnaziji so uspeha vseh maturantov tako v programu predšolske vzgoje kot v gimnazijskem programu zelo veseli. Jaz seveda izjemno vesele in iskreno zahvalne, da je tako se izteklo, kot se je. Namreč v gimnaziji Ormož je bilo v četrti letnik pisanih 12 dijakov na program splošne gimnazije in zelo ponosni na vseh 12 dijakov, kajti vseh 12 je pristopilo na spomladanski rok opravljanja mature in tudi vseh 12 dijakov je opravilo maturo. Tako da, kaj naj rečem, presrečni, zadovoljne, ponosne, resna dijake in pa seveda profesorski zbor. No, takšen uspeh je seveda gotovo tudi plod truda in vseh prizadevanj vas, torej profesorjev. Kaj posebnega jim date, torej, da jih spravite do takšnega uspeha? Zdaj, jaz bom rekla, matura je sigurno delo, štiriletno delo, v katerega morajo veliko vložiti sami dijaki. Profesorji so izjemne, verjamem, da na vseh šolah vsak obvlada svoje področje. Od dijakov je pa veliko odvisno, koliko vlagajo vsa štiri leta oziroma tudi na koncu in koliko se pripravljajo za maturo. Potem je tudi seveda izplen takšen, kot kakšen vsako leto je in nikoli ne vemo, kajti tukaj so pomembne tudi druge okoliščine, kakšen dan ima dijak tisti dan, kakšna so vprašanja na maturi v tistem letu, kako se počuti, kaj pa mi lahko damo dijakom na taki mali šoli, kot je naša. Bom rekla to, da poznamo vse eno, na katerih področjih so močni, kje pa rabijo podporo in predvsem na tistem področju, ko vemo, da dijak potrebuje psihično podporo, stabilnost, občutek, da je zmožen, morda je na manjših šolah to nekoliko lažje. Je pa to stresno obdobje za njih in zanimivo je to, da po vsaki maturi rečejo, ni bilo tako hudo, kot so nas strašili, pa ne samo z naše strani, ampak tudi predhodniki njihove. Tako da upam, da bo šel ta glas vedno glasneje med mlajše generacije, da je matura samo en del zaključka nekega srednješolskega šolanja. No, enako uspešni ste bili na predšolski vzgoji tudi, tam je bilo 20 uspešnih dijakov oziroma dijakinje in en dijak, ne, zanimivo. Ja, tako je, enega dijaka smo imeli maturanta in pa ostale maturantke. Prav tako so vsi pristopili na spomladanski rok opravljanja poklicne mature in ravno tako smo bili, se pravi, 100% pri uspehu, tako da ravno tako izjemno ponosne. Trend je takšen, da mladi intelektualci po študiju največkrat zapustijo domači kraj, na kar jih največkrat prisilijo razmere in pomankanje primernih zaposlitev. Občina v ustavitev takšnega trenda vlaga velike napore, željo, da bo enkrat drugače. Dijakov, ki uspešno zaključijo katerega koli od treh srednješolskih programov na Ormoški gimnaziji, se veseli tudi vodstvo občine. Občina namreč delovanje srednješolskih programov tudi izdatno finančno podpira. Ja, sigurno. Ne? To je ena zelo lepa referenca. Vidi se, da je tudi kvalitetno šolanje pri nas. To je nekako tudi dobra spodbuda, motivacija tudi za vse tiste, ki se odločajo o svoje nadaljne srednješolske pote, tako da s tem smo prepričani, da delamo kvalitetno. S tem absolutno vse se že pozna tudi na sami številka, vpisi so vedno višji. Novi program zdravstvenega absolutno še k temu zapolnjuje, tako da smo res zadovoljni z vpisom. Ravno prej smo se že pogovarjali, da bomo morali iskati tudi prostore še za kakšno učilnico več, tako da bomo tudi to ze strani občine v prihodnosti morali poskrbeti. Tako da zelo smo seveda zadovoljni.
imamo uspešne maturante in maturantke, ki bodo nadaljevali svojo pot in na njih smo seveda, pa tudi na vse, ki tako ali drugače sodeluje z našo gimnazijo Ormož, seveda zelo ponosni. Koliko pravzaprav občina sofinancira delovanje gimnazije? Ja, nekje cirka 150 tisoč evrov, zdaj odvisno od tega, koliko je vpisanih, tudi šolski prevozi so tukaj štete, tudi občina štipendira, se pravi uspešne dijake, tako da to je zdaj vse odvisno od tega, koliko imamo uspešnih dijakov, kakve linije imamo, koliko vpisa, tako da cirka 150 tisoč evrov. Vam je znano morda, kakšno je potem vračilo oziroma koliko teh dijakov, ki torej potem doštudirajo, se vrne nazaj v domačo občino? Ja, tega je seveda zdaj mogoče bilo manj. Zdaj, nekateri se absolutno poiščajo, bi rekel, reševanje stanovanjske politike, ampak glede na gospodarstvo, na kakšen način imamo trenutno razvito, verjetno dosti teh ni našlo, se pravi, zaposlitve primerne za njih v naši občini. Jaz upam, da se to izboljša, da ne bomo imeli, bi rekel, se pravi, samo stanovanja tukaj v občini, ampak tudi delovna mesta in pa da bodo tudi delovna mesta za dodano vrednost. To je nekako tisto, s čim pripelješ mladega, se pravi, tista intelektualca tako naprej v našo občino, ki si želi tukaj razvijati. Zdaj moram povedati tudi nekaj, se je za tem COVID-om spremenilo, kar nekaj podjetij že dela od doma. Zdaj tudi to gradnje optičnega omrežja, ki se bo v letošnje leto zaključilo še tudi pri preostali občini, bo tudi nudilo na nek način, se pravi, da bodo lahko tudi mladi delali tudi brez problemov od doma. Tako da vse take dodane vrednosti občine bodo k temu potrebovale. Jaz pa verjamem tudi, da prihod Kartaga, tudi prihod ostalih podjetij, tudi zagon tega podjetiškega, se pravi, inkubatora oziroma tehnološkega parka, ki ga želimo absolutno v kratkem roku spostaviti v našem Ormožu, tako da bo to potrebovalo še k temu, da bodo tudi mlade, tisti, ki so ambiciozni, ki želijo tudi konec koncev neko poslovno pot svojo ustvarjati, da bodo imeli ustrezne pogoje v naši občini in da bodo to lahko tudi nadgradili. Privabljali pa bomo tudi investitore takšne in drugačne. Jaz mislim, da pogoje že izpolnjujem, pa še jih bomo nagradili, tako da bomo tiste, ki nekako ustvarjajo tudi nove dodane vrednosti za poslitve, da bomo jih tudi uspešno privabljali in s tem absolutno mladim ustrezne pogoje za življenje ustvarjali. Imate morda kakšen pregled na tem, kakšni pa so tisti deficitarni poklici v občini, recimo, kakšen kader bi si želeli za boljše funkcioniranje občine? Ja, zdaj, mi nekako, ko štipendije razpisujemo, tu nekako želimo dajati podarke, zdaj iz leta v leto nekako to vse drugače nekako razpišajo te štipendije, nekako povprašamo obrtno zbornico, tudi podjetnike, kje je tisti njihov manjk. Zdaj, v današnjem času vemo, da primankuje vseh teh zaposlitev, tako da zaposlitev ni težko dobiti, bi rekel, v tem tudi v ptujskem delu, potrebno je vseeno, mogoče 40-50 km radijus pogledate. Imamo kar nekaj podjetij, ki ustvarjajo res dobre zaposlitve. Najbolj pa nas seveda boli, če odidejo iz Slovenije, če odidejo v bližnje, se pravi predvsem v Avstrijo, in da tam iščejo svojo pot, kak ti konec koncev, če že grejo tja, verjetno tudi se njihova življenjska pot, bi rekel, nadaljuje v drugi državi in to je največji manjk, ne samo za občino, tudi za državo. Tako da glede na ves trend, glede na vso gospodarsko rast, glede na vse potencijale, ki jih konec koncev Slovenija kaže v nekem zadnjem obdobju, glede na ustvarjanje novih delovnih mest, jaz verjamem, da se bo to premaknulo v prid nam. Tudi nekateri mladi, ki prihajajo sedaj k nam, ki iščejo recimo parcele stanovanjske pri nas, mogoče tudi v zadnjem času razmišljajo malenko drugače. Plača je pomemben faktor, absolutno za ustvarjanje vsega, kar si pač v življenju moraš ustvariti oziroma kar si ustvarjaš. Ampak včasih je življenje v večjih mestih je postalo zelo drago, zato tudi so cenovno dostopnejše parcele brego pri nas, gradnja življenja je dostopnejšo. Mogoče, tako sem povedal, radius še primeren za neko normalno vožnjo do svoje zaposlitve. Tako da mogoče že gledajo bolj v to smer, tako da jaz pa še vedno upam, no? Tako sem prej omenil, še vedno občina Ormož ima premalo, res ima premalo gospodarstva, premalo zaposlitev, tu se absolutno mora nekaj premik napraviti, tako da bomo še na tem pokrili ta manjko.
Gimnazija Ormož je prvo generacijo dijakov sprejela v šolskem letu 1998-99 v program predšolske vzgoje v šolskem letu 2014-15 ter program zdravstvene nege v šolskem letu 2021-22. Tako ima šola vse več dijakov. Je opis je, bom rekla, izjemen v vse tri programe, v program gimnazije in pa predšolske vzgoje ni več mest, tudi program zdravstvene nege je skoraj zapolnjen, nekoliko mest še je, jaz mislim, da v tem trenutku kakšni dve, ampak vsak dan me kdo ustavi in si premisli in vpraša, tako da zdaj smo tam, ko rečemo, resnično veseli. Zato, da je zanimanje za te programe izjemno in da je tudi šola polno zasedena. Zdravstvena nega je seveda nov program, kako ste torej pregurali po domače rečeno prvi letnik, prvo leto? Ja, jaz bom rekla, 32 dijakov je bilo vpisanih, seveda je to nov program, program, ki zahteva posebno, bom rekla, razpoloženje in pa sposobnosti, ki jih imajo ti dijaki. Ja, učimo se vsi skupaj, dijaki so zelo, zelo marljivi in poslušni, ustvarjalni, si želijo nekaj novega, tako da ja, z veliko uspeha in pa tudi s kakšnimi manjšimi težavami gremo proti koncu šolskega leta, kajti za nas se konča šolsko leto konec avgusta. Program Splošne gimnazije v Ormožu je leto zaključila 24. generacija maturantov. Gre za čez 700 mladih, ki so kasneje tudi uspešno doštudirali in so danes uspešni na svojih poklicnih področjih. V petek se je v Ormožu začel 18. Grossmanov festival fantastičnega filma in vina, ki se je v Ormožu odvijal 2 dni. V torek, 12. julija, pa se je festival že preselil v svojo rodno mesto Ljutomer in se bo zaključil v soboto, 16. julija. Posebna novost letošnjega festivala je prleški pločnik slavnih, na katerem je po vzoru Hollywooda zasijalo 11 zvezd z imeni slavnih, ki so bodi si obiskali Ljutomer ali sodelovali na predhodnih Grossmanovih festivalih. Tudi 18. Grossmanov festival fantastičnega filma in vina se je že tretje leto zapored pričel v Ormožu. V bistvu mu je čarobna okolica gradu, predvsem pa grajska klet Unterhund, odlična odskočna deska za dogajanja, ki jih prinaša prve dni v Ormož in kasneje v svoj rodni Ljutomer. Dogajanja v petek so se začela ob 15. uri s tako imenovano subkulturno tržnico pred gradom, kjer je bilo moč kupiti nove in rabljene nosilce zvoka in slike, knjige, stripe ter široko paleto različnih unikatnih izdelkov, se okrepčati specialiteto Aleša Žganjara ali nazdraviti z rujnim katerega od domačih oziroma sodelujočih vinogradnikov. Od 15. ure naprej pa si je v grajskem kinu že bilo možno ogledati blok kratkih filmov, ki so jih posneli mladi prleški filmski navdušenci iz osnovne šole Ljutomer, gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer in gimnazije Ormož. Ter zmagovalni film Male delavnice groze 2020 Najni vrtovi v režiji Vida Voršiča. Na to pa prvi blok tekmovalnega programa za najboljši kratki film, ki mu namenijo Slakovega hudega mačka. Prav tako v grajskem kinu pa je po uradni otvoritvi festivala bila projekcija iz tekmovalnega programa za najboljši glasbeni dokumentarec za nagrado Hrupni maček, zgodba o Sajmant. Vmes je Unterhundu bila na ogled projekcija izvrstnega avstralskega dokumentarca Onkraj puščave, ki je bil pisan na kožo oboževalcem pobesnelega Maxa. Kasneje pa še filmska poslastica z naslovom Nosferatu, ki jo je pred 100 leti ustvaril režiser Friedrich Wilhelm Murnau.
Projekcijo je na klavirju v živo spremljal maestro Mitja Reichenberg, ki je že na otvoritvi festivala dejal. Moje veš, da jaz pred 100 leti nisem bil zraven, ampak tisti, ki filma še ne poznate, pa ga še v 100 letih niste imeli šans spoznati, je Grossmanov festival, da pravi čas, da film resnično spoznate, ker to zgodovinari, filmski zgodovinari pravijo, da po filmu Nosferatu, pravzaprav filmska zgodovina ni več nikoli enaka in tudi jaz mislim, da jaz sem ga že nekajkrat v življenju igral, tudi gledalci in obiskovalci kina po ogledu tega filma niste več enake. Tako da, slikate se pred tem, pa slikate se za tem, pa boste videli, da je razlika. Otvoritev 18. Grossmanovega festivala fantastičnega filma in vina je bila ob 18. uri pred grajsko pristavo, kjer je tudi že bilo vse nared za kino na prostem. Prisotni so se držali stojnic z vinsko postrežbo, nekaj zaradi sence, nekaj pa zaradi dejstva, da je festival namenjen tudi vinu. Razen moderatorja Andreja Mernika je prisotne najprej pozdravil Marko Mehcun, soorganizator festivala. Veliko čast mi je, da lahko otvorim ta festival kot Ormožanec, kot horror fan, kot član ekipe že od samih začetkov. Za vas smo pripravili res pester in s programom nabit program, ok, to je bedarija težka. No, kakorkoli, se pravi, najprej tu seveda se lahko pokusite vsa tekmovalna vina, kot potem sledi poslastica, gre za film Nosferatu Friedricha Wilhelma Murnaua, ki ga bo spremljal na klavirju živo mojster, maestro Mitja Reichenberg, skladatelj in velik poznavalec filmske glasbe. Zavrteli smo že nekaj filmov, odziv je odličen, ne vem, kaj še ne rečem, dobrodošli. No. Eno prav za ekipo, hvala lepa, Marko, uživali bomo skupaj. Potem sta zbrane pozdravila še Irma Murat, podžupanja občine Ormož, in Niko Miholič, podžupan občine Ljutomer, ki zadovoljstva nad dejstvom, da Grossmanov festival veliko prinaša tako Ljutomeru kot Ormožu, tako v smislu promocije obeh občin kot sodelovanja. Za trud sta se zahvalila organizatorjem, ki ustrajajo, da so v letih do danes festival pripeljali na nivo svetovnih filmskih festivalov. Potem, ko se je nad Ormož spustil večer, pa sta na dvorišču grajske pristave bila na ogled še dva filma. Najprej film Nočna mora v ulici Brestov v prisotnosti častnega gosta festivala, režiserja Jacka Šolderja. Dogajalo se tudi v soboto. Sobotni program so zaključili s projekcijo odlične ameriške horror komedije Volkodlak med nami. Sicer pa festival, ki so ga poimenovali po avtorju prvih filmskih posnetkov Karolu Grossmanu, rojenem leta 1864, letos ponuja 5 celovečercev, ki se potegujejo za glavno nagrado Hudi maček,
7 glasbenih dokumentarcev, ki so v tekmi za hrupnega mačka, in 25 kratkih filmov, razvrščenih v sekciji Slakov hudi maček. Poleg tega festival prinaša še 18 aktualnih žanrskih filmov zunaj tekmovalnega programa in retrospektivo korejskega žanrskega filma. Otroke in mlade pa festival privablja s programom Začarani kino. V času festivala so v Ljutomeru odkrili tudi prleški pločnik slavnih filmskih ustvarjalcev, ki so v letih do danes obiskali Ljutomer. Poleg številnih delavnic in drugih dejavnosti pa je na sporedu še tradicionalna zombi parada, ki jo bo pospremil pihalni orkester Ljutomer, ki bo tako obeležil svojo 100. obletnico obstoja. Tudi v Ormožu so konec maja v zbirnem centru Dobrava odprli kotiček za ponovno uporabo, katerega bodo občani lahko v prihodnje oddajali še delujoče različne aparate. Gre za vseslovensko akcijo, ki jo znotraj projekta Life izvaja podjetje Zeos. V Ormožu so se v projekt vključili komunalno podjetje, Center ponovne uporabe Ormož in občina Ormož. Ob odprtju kotička so tako podpisali tudi listino o skupnem spodbujanju ozaveščevalno-zbiralne akcije še delujočih aparatov. V zbirnem centru Dobrava se tako odslej najde tudi kotiček za ponovno uporabo, ki je namenjen vsem, ki imajo doma kakšen še delujoči aparat in ga več ne potrebujejo, a bi mu želeli podaljšati življenje. To lahko storijo tako, da aparat pripeljajo na zbirni center in ga oddajo v na novo postavljen kotiček za ponovno uporabo, ki je značilno označen z napisom Še sem uporaben. Kotiček je postavljen strani družbe Zeos v sklopu projekta Life Spodbujamo e-krožno pod sloganom Še sem uporaben. Družba Zeos projekt izvaja skupaj s projektnima partnerima Zbornico komunalnega gospodarstva pri Gospodarski zbornici Slovenije in podjetjem TSD, ki aparate pripravlja za ponovno uporabo, ter s partnerji v Ormožu, s komunalnim podjetjem Centrom za ponovno uporabo in občino. Projekt je predstavil direktor podjetja Zeos Emil Šehič in dodal, da to ni prvi projekt, ki so ga v Ormožu že izvajali. To ni naš prvi projekt, to vemo. Ne? Pred izgradnjo tega centra, se spomnim, smo ravno na tej lokaciji imeli en približno enak dogodek, kjer smo postavljali ulične zbiralnike za električno elektronsko opremo. Jaz moram reči, da smo zelo zadovoljni z odnosom in pa seveda tudi z navadami občanov pri ločevanju tovrstnih odpadkov. In tudi ta projekt, ki pravzaprav že traja 2,5 leta, nekako vidimo, da se prijemlje med gospodinstvi vse več, je posameznikov, ki spoštujejo ta odnos do okolja in se zavedajo tega, da je potrebno za temi sorovinami čim bolj krožno ravnati. Torej, ne gre zgolj za recikliranje teh odpadkov, ampak gre tudi za to, da sorovine in pa materiale zadržujemo čim dlje v krogotoku na način ponovne uporabe, souporabe, obnavljanje komponent in na ta način seveda varujemo naravne vire. Zdaj, kot je Jan povedal, je ta današnji dogodek predvsem usmerjen v ponovno uporabo, bi pa mogoče dodal, da za nas v sklopu projekta, ki je sofinanciran strani Evropske unije in pa Ministrstva za okolje in prostor, so pomembne tudi aktivnosti servisiranja. Mi izjemno veliko poskušamo delati na širitvi mreže serviserjev in pa na spodbujanju občanov, da se odločijo za servisiranje aparatov, na spodbujanju souporabe teh aparatov in pa spodbujanju mladih k razmišljanju o poslovnih idejah na tem področju. Mislimo, da je tu precej izzivov in pa potencijala. Naj še na koncu dodam, da mogoče informacijo, kdo Zeos je. Torej, Zeos je podjetje, neprofitna organizacija v lastništvu proizvajalcev, večjih proizvajalcev in pa trgovcev tovrstnih izdelkov proizvodov v Sloveniji in v njihovem imenu izpolnjujemo zakonske obveznosti, ki se nanašajo na zbiranje, obdelavo,
predelavo tovrstnih odpadkov, ki nastajajo iz teh proizvodov. O splošni situaciji v zvezi z odpadki na ormoškem območju je spregovorila direktorica komunalnega podjetja Ormož Pavla Majcen. Res, da je komunalno podjetje Ormož zbiralec odpadkov, to se vidi tudi dejansko na zunaj, da probamo čim več odpadkov dobiti sem na ta zbirni center, od tu pa potem grejo odpadki dalje v obdelave, predelave, se pravi, določeni odpadki grejo v zbirni, v predelavo v pucunce, v cerop, pa v ostalim schemam, ki so zadolžene za embalaže, pa za vse ostale odpadke. Zeus je res firma, ki se trudi, da bi določeni predmeti, ki grejo v, iz uporabe pri gospodinstvih, šli nazaj v gospodinstva, ampak bom rekla tak, na našem področju še smo bolj revna družba in teh odpadkov je manj kot mogoče v mestih, ampak vidimo pa, da izrabljena bela tehnika pa prihaja res sem in jo probamo tudi vam jo predati čim bolj in čim več, tak da ostane to dejansko nekje v zbirnih centrih, ne pa v naravi, kot je bilo pred mogoče 20 leti. Župan Danijel Vrbnjak je poudaril, da občina vse takšne projekte v zvezi s skrbjo za okolje z veseljem podpre. Konec konca občina Ormož, bi rekel, v zadnjih letih pa tudi prej vlaga kar nekaj sredstev za varovanje okolja na takšen in pa drugi način. Ena izmed pomembnih investicij je tudi ta, kjer danes stojimo, se pravi ta zbirni center, kjer res zbiramo vse naše odpadke, tudi odpadke sosednjih, se pravi občine Središče, občine Sveti Tomaž. Srmimo tudi k izboljšanju takšnih in drugih stvari, ki bi nekako izboljšale vplive na same okolje. Seveda pa se tudi ponašamo z podjetje, ki se s tovrstnimi dejavnostmi že ukvarjajo, se pravi od centra ponovne uporabe do, bi rekel, dobrega sodelovanja z komunalnim podjetjem. Tudi naše medije je potrebno pri tem pohvaliti, ker tako je že direktorica komunalnega podjetja povedala, ljudje je potrebno v tej fazi dobro zaveščate, da se spostavi to nekako krožno sodelovanje, določenim materialom, določenim aparatom je potrebno dati drugo priložnost in vsekakor z takšnimi projekti bomo lahko tudi na tem dobro in pa odlično naprej delali. Zato jaz bi se v imenu občine Ormož vsem deležnikom, ki smo ste danes vključeni v ta projekt, nekako zahvalil za ves ta trud, bi se pravi tudi prosil naprej za podobno angažiranje. Konec konca z takšnimi projekte bomo tudi en dober pokazatelj, en dober podpornik vsem tem projektom in pa, da ljudem pokažemo, da še se z tistimi stvarmi, ki mogoče kdo ne rabe, ki mogoče kje ležijo, ki so zavržene, še lahko dajo v ponovno uporabo in pa, da tak predmet za nekoga lahko pomeni veliko. Marinka Volk, direktorica Centra ponovne uporabe Ormož, je izpostavila pomen okoljskega ozaveščanja za preprečevanje nastajanja odpadkov in pomen ponovne uporabe. S prevzemom še uporabne električne in elektronske opreme iz kotička za ponovno uporabo bo tako vzpostavljen temeljni cilj krožnega gospodarstva, ki poleg varčevanja z viri in energijo omogoča zelena delovna mesta in vzpostavlja trajnostni model potrošnje. Vsekakor je ponovna uporaba nekaj, kar smo sicer začeli mi v Centru ponovne uporabe pred 10 leti in ni naključje, da je sedež v Ormožu. Ne? Torej ni v Ljubljani, ni tam nekje, kjer se je začelo, ampak v Ormožu. Razlog je bil v tem, da kot socialno podjetje že v osnovi skrbimo za to, da čim bolj prikrajšene skupine na eni strani vključimo na trg dela, po drugi strani pa seveda, da vsi ti izdelki, ki potem dobijo novo priložnost, tudi pridejo do ljudi, ki že v osnovi nimajo toliko sredstev. Zdaj, zadnje čase, zadnje 3-4 leta opažamo, ponovno uporaba sploh ne več tisto, kot je bila na začetku, ne, v smislu tega, da so uporabniki višji sloji ljudi, ki se zavedajo, da je to pomembno, da je to nek imidž, da je to nek življenjski stil in vedno več je tudi friganov, ki dejansko
bom se kar sama preštela zrave, ne, živimo samo iz tega. Ne. Torej, nič novega, ampak samo vsako stvar se da obrniti, preurediti, narediti drugače in naš segment je v bistvu usmerjen v združevanje tovrstnih aktivnosti, konzorcijo sodeluje tudi Zenjak, in pa podjetje Eko, zaposlitveni center, torej pa še eno socialno podjetje, ki se tudi s tem področjem ukvarja. Namreč, tako kot je bilo rečeno, teh izdelkov, ne bom rekla odpadkov, izdelkov je vedno več in seveda, ne, z mano je tudi naš mojster, ki skrbi za to v Robi, tam bo pomahal, da ga vidijo, ne, ki seveda da potem tisti naslednji korak temu izdelku, ne, včasih se zdi, tako dobimo, ja se bi vse za sto in dobite, ne, pa to potem prodate. Seveda, ne, mi delovna mesta ne financiramo iz budžeta nekih javnih sredstev ali pa iz nekih koncesij, ampak iz naslova tržne dejavnosti in to je priprava na ponovno uporabo in seveda moramo to naprej vključiti v ceno. Je pa dejstvo, ker je težava, ne, ko se vsi ti procesi izvedejo, to ni tako poceni na koncu, ne, in je tisto merilo, kaj je zdaj poceni bolj, ne, tudi pri eni bundi za drugo zamenjata, pa idete tam v nizko cenovno trgovino novo kupiti, ker je cena enaka, ne, in tukaj je stvar zavesti, kaj pa pomeni to za sorovine, ne, zdaj smo priča temu, ni sorovin, ni tizga, ker je osnova, recimo sploh za elektronske izdelke, ne, glede na stanje v svetu, ki je in ne bo veliko boljše, ne, in tu je zdaj to, ne, mi dejansko upravljamo z viri in recimo ena tona telefonov vsebuje 100-krat več zlata, kot pa tona rude zlata. In če to primerjamo, ne, potem je jasno, da imamo mi tak kapital, seveda pa treba zdaj ljudi vključiti, tu pa je včasih že težava, cena delovne sile ni po ceni in na kratek rok, ne, kar ceneje uvoziti in seveda ceno imeti najnižjo, da bodo ljudi kar kupovali, ampak tak rok, torej kružnega ravnanja, to, kar je tudi namen, kar je cilj, je pa tisti, ki je bistvo. Ne? Torej, ni namen samo zbrat in to se mi zdi zelo pomembno, kaj z tega naredimo, koliko mi socialnega momenta vključimo, ne? Ker ne nazadnje, bolj kot ta okoljski vpliv je tukaj ta socialni, toliko in toliko ljudi, recimo imamo dva avtobusa ljudi zaposlenih na ta račun ponovne uporabe, torej reševanje odpadkov in pretvorba v novo življenje. Včasih rečemo, ker da smo bolnica za odpadke, ne? Sodelujoči v projektu podjetje Zeus, komunalno podjetje občina Ormož in center ponovne uporabe so v priložnosti odprtja kotička za ponovno uporabo podpisali tudi listino o sodelovanju in vsesplošni podpori projektu. V kotiček boste lahko dostavili vse vrste aparatov, ki še delujejo, a jih ne potrebujete več. Od pralnih strojev do hladilnikov, pečic, malih gospodinjskih aparatov, zabavne elektronike, računalnike, radije, zvočnike, televizorje, orodja za dom in vrt in drugo. Skratka, vse naprave, ki delujejo na elektriko ali baterije. Oddaja aparatov bo brezplačna. Mojstri v centralni delavnici jih bodo pregledali, po potrebi očistili ali popravili in jih pripravljene za nadaljno uporabo oziroma prodajo glede na povpraševanje vračali v centre ponovne uporabe. Takšen rabljen določen aparat naj bi stal okrog 10% od cene novega. Za konec pa še na kratko o našem malem mestu. Minuli meseci so bili plodni, veliko je bilo postorjenega. Pa poglejmo. Občina Ormož se razprostira na nekaj manj kot 142 kvadratnih kilometrih in ima 12 tisoč prebivalcev. Upravno središče občine je mesto Ormož, ki je mestne pravice dobilo davnega leta 1331. Mesto leži pod obronke Slovenskih goric ob reki Dravi, po kateri poteka tudi meja s Hrvaško. Dokazi o prvi naselbini na lokaciji Ormoža segajo že v čas pred našim štetjem. Različne arheološke najdbe pričajo o bogati zgodovini mesta. Mesto ima tudi grad, ki so ga zgradili ptujski grofje kot obrambo pred Turki. Danes pa so v gradu svoje prostore dobili muzej, javni zavod za turizem, kulturo in šport, center ponovne uporabe in lokalni radio.
Mesto Ormož spada danes med najlepša mesta na Slovenskem, ki je ohranilo svoje posebnosti. To so mu omogočili predvsem estetski, arhitektonski in urbanistični pristopi pri obnovi mesta. Na prehodu iz 20. v 21. stoletje je mesto dobilo številne nove objekte in pridobitve. Gimnazijo, dom upokojencev, obnovljena je bila bolnišnica in zgrajena je bila obvoznica. Obnavljajo pa se kulturno-zgodovinski spomeniki, med katere spadajo tudi mestne hiše, ki so in še dobivajo novo zunanjo podobo. Trenutno v mestu poteka sanacija občinske zgradbe, ki je ena izmed pomembnejših zgradb v centru mesta. Zgrajena je bila leta 1899 kot meščanska šola. Kasneje vse od leta 1957 do leta 1989 pa je v njej potekal osnovnošolski pouk za šolarje od 5. do 8. razreda. Selitvijo šole v novi prizidek obstoječi osnovni šoli na Hardeku v zgradbi deluje občinska uprava. V tem času pa poteka tudi sanacija Doma kulture, ki je bil zgrajen leta 1920, dograjen leta 1974. Jeseni pa bo spet dobil novo podobo. Z gradnjo trgovskih centrov na obrobju mesta, središču mesta pogosto manjka živahnosti, a se vodstvo občine trudi centru mesta obuditi privlačnost. Ne samo sanacijami mestnih hiš in oživitvijo poslovnih lokalov ter tržnice, pač pa tudi z različnimi prireditvami. Ena izmed teh je pustni čas, ko se po zaspanih zimah življenje v center mesta običajno vrne s kurenti. Od lanske pomladi se v mestu Ormož in okrog mesta veliko gradi, oziroma dogaja. Urejajo se ceste, pločniki, na veliko se gradi v 13 hektarjev veliki ekonomsko-poslovni coni. Svoj nov obrat, kjer bodo na voljo številna nova delovna mesta, pa na obrobju mesta gradi nemško podjetje Cartago. Razen novega zagona pri razvoju gospodarstva in truda ohraniti bogato kulturno dediščino, se v Ormožu radi pohvalimo z naravnimi danostmi, ter vinom in kulinariko. Gotovo pa tudi z nazivom Športno mesto. Ormož je znan po rokometu in nogometu, odmevnih tekaških maratonih in drugo. Vse bolj pa se uveljavlja kolesarstvo in skrb za kolesarske steze. Tako je tudi gradnja kolesarskih poti v porastu. Tu pa bi še povedal, pa se navezal tudi proti Venkovcem, da konec koncu tu, kjer danes stojimo, je tu tudi kolesarska pot, ki je državna kolesarska pot G17, ki bi se naj v prihodnosti v kratkem navezala tudi vse tam, z vsemi občinami, kolesarkami, ki bi pot vodile vse do Moravskih Toplic. To je interes tudi države, da se to vzpostavi. Naša razvojna agencija je tudi pripravila in kjer smo bili vabljeni tudi vsi župane, te trase, da smo določili traso, na pokat
se pravi, kje bo potekala v posameznih občinah in kje se bodo posamezne občine nekako združevale z temi kolesarskimi potmi, tako da mi smo tudi z občino Ljutomer navezali stik, da kje se v Žarovincih priključimo. Tako da, če bi bilo enkrat vse skupaj zgrajeno, bi konec koncev iz mesta Ormož bilo možno kolesariti vse tam do Moravskih Toplic. Seveda, v Ormožu veste, da gremo včasih z glavo skozi zid. Mi smo tudi povabili občine na drugo stran, se pravi proti Rogaški Slatini in občina se nekako oprvno se bori, da bi dobila kolesarsko pot, kjer bi bilo možno, se pravi, od Rogaške Slatine Toplic prekolesariti vse do Moravskih Toplic. To nam je nekako želja, ki jo želimo, kar se tiče kolesarjenja dobite, s tem pa tudi dobro povezate investicijo, ki jo bomo v naslednjem letu pričeli, to se pravi tematska pot Svetine in Jeruzalem, tudi okoliše in pa druge vinske poti v naši občini, nekako navezati na vse te kolesarke. Vemo, da bo država ogromno sredstva nudila za rekreativno oziroma športno preživljanje turizma, kar se tiče turizma in da bodo ogromno vlagali tudi v kolesarke in pa peš poti. Tu bomo se občino Ormož probali čim bolj priključiti in te zadeve investicije tudi zapeljati. Koliko pa bomo uspešni, pa bomo videli v naslednjih letih. V času vročega poletja pa se Ormožani radi odpravimo tudi na letno kopališče, kamor z veseljem povabimo tudi svoje goste. Ta je bil zgrajen v 70-ih letih prejšnjega stoletja in se ponaša s odlično lego na robu znamenitega Ormoškega parka. Toliko v tisoči oddaji Utrip Ormoža. Zaradi dopusta naslednje 4 tedne spored kabelske televizije Ormož prinaša vrsto ponovitev, kar bo možnost, da si ogledate vrsto oddaj, ki ste jih morda prezrli. Ko gledo nove oddaje v Trip Ormoža pa vas vabimo 18. avgusta. Želimo vam prijetno in mirno poletje. Srečno!